V petek in soboto so v Trubarjevem domu upokojencev v Loki pri Zidanem mostu ponovno izvedli obsežno testiranje stanovalcev in zaposlenih. Kot pravi direktor Robert Potočnik, so prejeli rezultate, ki pa žal kažejo, da se izbruh v domu še vedno ni umiril. Torej, na današnji dan imamo 96 okuženih stanovalcev in 30 zaposlenih. Tudi tokrat so se takoj odzvali in še istega dne okužene stanovalce premestili v rdečo cono, ki jo je bilo treba zaradi povečanega števila okuženih stanovalcev razširiti še za eno nadstropje. V rdeči coni je ta trenutek nastanjenih 90 stanovalcev. Razširili smo jo v soboto še za eno nadstropje iste stavbe in trenutno kapaciteta te cone zadostuje. Večja težava je kader, saj so zaradi velikega števila okuženih med zaposlenimi na robu zmogljivosti. Zato pričakujejo pomoč od drugod. Nekaj je te pomoči že prišlo. Včeraj prišla ena delavka iz doma Eberljamski zlak. Jutri pride en delavec iz doma Krško. Sprožile so se pa včeraj tudi aktivnosti širše tudi po zdravstvenih ustanovah in drugih izvajalcev zdravstvenih dejavnosti v regiji. Direktor doma pravi, da je stanje okuženih stanovalcev različno. Pri nekaterih stanovalcih so se pojavili simptomi, ki so v večini blažji. Pet stanovalcev se nahaja v bolnišnici, medtem ko velika večina stanovalcev simptomov zaenkrat sploh še ne kaže in se počutijo dobro. Sicer pa je tudi vzdušje med stanovalci optimistično. Glede na to, da zdaj skupinskih aktivnosti ni, si pač poskušajo stanovalci tudi sami krajšati dneve, tako da tisti, ki se počutijo dobro, so tudi optimistični, tudi pošalijo se, uredili bomo tudi mizo tistim, ki želijo igrati karte, notri je televizija, omogočamo jim razne priboljške, tako da se trudimo, da bi bil njihov vsakdan čim bolj podoben normalnemu stanju.